Na dan odprtja festivala se je zjutraj odvila projekcija kratkih animiranih filmov, ki so se jo udeležili otroci koliških osnovnih šol. Ogledali so si princa Kikidoja in njegovih 100 nesrečnih kobic režiserja Grega Mastnaka, Lisico v lisičem gnezdu Mihi Knifica, Dafnino novo metlo Aleša Mava, ekosmetnjake Istoka Šuca, Koja kolesa Ksida in animirano različico slavnega mačka Murja Borisa Dolenca. Pravice so bile dobre in maček Murj mi je bil pa najboljši. Katera vam risanka vam je bila pa najbolj všeč? Maček. Maček Murj? Ja. A tebi? Tudi. Vsem? Ja. Vse so bile po svoje. Kaj pa Maček Murj, ste že prebrali knjigo mogoče? Ne. Ja. Že? Jaz ne. Jaz ne. Jaz ne. Ti pa? Pa ti je bila knjiga bolj všeč ali ti je bil bolj všeč film? Film. Po projekciji so ustvarjalci še podrobneje predstavili nastajanje projektov Mačka Murja in Koja. Otroci pa so s pomočjo avtorjev in ustvarjalcev naredili tudi kratko animacijo.